Živjo vi. Jaz sem Andrej. V bistvu rabim vašo pomoč, če lahko pošljete video posnetke z zanimivimi, hudomušnimi, šaljivimi in kar je še teh pridevnikov, vprašanji za skupino KIN. Po možnosti v angleščini, mino speak ingles, jaz ne bom moral prevajati in ne bom mogel prevajati in ne bom zmogel prevajati. Torej, če bi radi srečali zasedbo KIN osebno, pošljite video posnetek s prej naštetimi oblikami vprašanj. Kam že? Kam jih pošljajo? Na val 202. Na val 202. Kot priponko? Kot YouTube. Kot YouTube posnetek. Smo se razumeli. Potrebujemo najmanj tri, najbolj duhovito, hudomušno, bo izbrano in nagrajeno s tako imenovanim, nič s tako imenovanim, srečanjem zasedbo KIN 29. oktobra v hali Tivoli v Ljubljani. To pa še ni vse. Ne, v bistvu je. Seveda potrebujete navodila. Kamera, akcija, jaz sem ta in ta, vprašanje v angleščini, mino speak ingles in pošljete YouTube link na val 202.